trasporti così poco. Senza via morti, tricotto, glitter, smoke, scuba e green, mod, si una parte, no domini, smagoval, si quadram, si smonnevol, si championi, bom, bom, di. Vajen komentar, prvi po tekmi. Ja, težk, tekma je bila težka, borbena. Boji smo imeli šanse, na koncu smo mi izkoristili, pa smo s kontre zabili še dva. Ja, videli smo težko tekmo za obe moštvi, ampak po drugi strani zelo lepo tekmo. Z dosti goli, dosti borbe, dosti teka. Po mojem mišljenju smo si sami zagrenili življenje, saj smo dobili ta dva gola po nekih ogromnih napakah, ki si jih ne bi smeli privoščiti.
pa na koncu smo vseeno zmagali in osvojili 3 točke, čega smo seveda zelo veseli. Gledalci pa so tudi videli lepo tekmo, tak menim. Kako se je zbrati potem, ko 2x vodiš, ti izenačijo, verjetno je kar težko, vam igralcem to na igrišču? Ja, spadli smo v igri, vendar smo se 2x pobrali in to je nekši karakter ekipe, ki smo ga spet pokazali. Ja, tako kot sem prej omenil, smo ta 2 gola dobili po napakah, kar te malo psihično sigurno vrže stira, ampak smo nekak nadaljevali v istem tempu, v istem ritmu, oziroma mogoče smo še celo stopnjevali na te kontre in se nam je to na koncu obrestovalo. Lahko bi se že tudi prej, če bi si podali v nekaj priložnostih. Arpad, pri rezultatu 2-2, 11 metrov ko za Muro, kaj igralec razmišlja v takih trenutkih, še posebej na tako pomembni tekmi, kot je bila današnja? V prvi vrsti, da zadene in da povede ekipo proti zmagi. To je tudi vse, koncentracija, mirnost, se odločiš in probaš dati gol, če izkoristiš, toliko boljše. Ta zmaga je verjetno vredna še toliko več, ker je Nafta izgubila, Beltinci so zgolj remizirali, tako da je razlika med prvimi tremi sedaj samo 3 točke. Ja, seveda, ampak mi gremo tekmo po tekmo, gremo zdaj v nedeljo v grad in ponovo zmago. Naslednje srečanje je v gradu, torej zadnji krok, doma ste jih visoko premagali, kaj pričakujete od te tekme? V prvi vrsti jih ne smemo podcenjevati, saj smo videli, da smo že kiksali nekaj tekem in tudi s tem izkoristili vse bonuse, ki smo imeli, pa še več, tako da moramo iti 100% v tekmo in osvojiti na te zadnje tekmi 3 točke, v nadaljevanju gledati samo na sebe, ostale ekipe nas naj ne bi smele zanimati, moramo zmagovati in nabirati pridno točke, da prijemo do zadanega cilja.